Ole, živijo, no, se vam še enkrat javljam, imam pač nekaj modrih kuvert doma za odpreti pa za posnet. Tole so mi poslali za rojsten dan, 3.9. Policijska postaja Kranj. So mi poslali vabilo na zaslišanje. Evo, da vidimo. Ministrstvo za notranje zadeve, policija Kranj, vabilo osumljencu. Spet sem osumljen nečesa. Gidi Kozjek, vidite, Blajevajsova, osumljen kaznivega dejanja obrekovanja po 186 skozi 1 KZ 1. Da boste dali potrebne podatke o omenjenem kaznivem dejanju. Opozarjamo vas, da imate pravico do svobodnega izbira zagovornika, ki je lahko navzoč pri zbiranju obvestil. Opozarjamo vas, da boste privedeni prisilno, če se ne boste odzvali na vabilo. Policist Alojz Naglič. Ja, zdaj če izračunate 14 dni, 15. dan nabiralnik je to 18. 18.9. Nisem mogel prijeti, se upravičujem. Ja, to je to. Boste mogli še enkrat poslati. Hvala policistu Nagliču za obvestilo.